izobraževanje učiteljice, učitelji, ravnateljice, ravnatelji, vsi strokovni sodelavci in sodelavke, vsi zaposleni v vzgoji in izobraževanju. Hvala za vaš trud, nesebično pomoč, vse spodbude in priložnosti, ki jih nudite mladim. Mladi so naša prihodnost, vi pa ste in tisti, ki jo pomagate pomembno sooblikovati. Zagotovo opravljate eno najtežjih in najpomembnejših nalog, ko prenašate znanje mladim. Prav vam gre za zasluge, da so naši učenci in učenke, dijaki, dijakinje med najboljšimi na svetu na različnih področjih znanja. Vem tudi, da nosite vse večjo odgovornost, vse bolj tudi na vzgojnem, ne le izobraževalnem področju. Družbena pričakovanja do šole so namreč vse večja. Zato hvala za vse opravljeno delo, za vaš prispevek k temu, da Slovenija tudi zaradi vas raste kot družba znanja. Privoščite si sproščeno poletje, naj bo to pravi vdih za vas, za vaše bližnje. In seveda, septembra nas vse skupaj znova čakajo spet novi izzivi.